Mislim, to sve pizdo bater. Folk to gleda zaradi Sabine, ne zaradi lepote. O, bravo. In tako začneva. Dobar dan. Sva že Babičem na intervjuju. Imela sva že en poskus, ampak tehnika je spet zatajila. Tokrat ne boste ostali brez slike in niti brez zvoka. Živjo, Žan. 15 minut pogovora, živjo drugič. Stari moj, tok na svetu si dal, tok na svetu si dal. Res sem bil dober in čutim sebi, da tega ne bom mogel ponoviti. Stari, a se ti to kdaj zgodilo na nastopih, uno, da veš, da imaš ful hud nastop, pa se ne snemaš? Ne, to se meni zgodi. A se sploh kdaj snemaš na svoje nastope ne, zdaj? Ja, itak, kadar smo desetki, itak snemajo, ne. Ja, ampak težki, tako, pa, veš, kompanija. Mobitel pa to. Ne, to nisem nikoli delal. Te posnetke sem pol gledal, da sem videl, enkrat sem celo iz Gromke, pazi, imel nek bit star, eden prvih bitov sem ga imel celo v prvem nastopu. Sem eno foro ni več delala in potem sem šel pogledat ta posnetek in sem gotovil, da sem dve črki mogel zamenjati, ne da ne črki besedi. Ja. In je delala nazaj in sem bil tako še dobro, da je bilo posneto. Čaki, dejansko to se ti je zgodilo, ali ko? Ja, ja. Pa to ne tako panč, da si pač prej povedal, ali pa kje, da si ga zajebil? Bilo je malo drugač dovolj, da ni bilo toliko uspešno, kot bi moglo biti. Ker mi je bilo čudno, ker vedel sem, kakšen odziv ponavadi doživi ta šala. In pol kar naenkrat ni tega odziva večkrat in potem ti zdi, ok, ni problem v publiki, ker je to večkrat, problem je očitno v meni, nekaj delam drugač. In sem šel pogledati in dejansko so bile samo dve besede zamenjene, no, pač in je delalo pol nazaj prav. Ljudje se sicer ful ne marajo gledati, kak odnos imaš ti do gledanja ja, samega sebe? Ja, ugabno je, ne, mislim, na bruhanje, zdaj sem se sicer že navadil, ampak raj ne, če ni zares treba. Pa vse te stvari, tudi, ko gledam te tvoje videe, dam tam hitrost 1,5. Ja, valjda, stari. Da prej mine. Ne? Ja, ne, ker to je full fuflajna. Ja. A zdaj v vremenu se lahko pogovarjala. Recimo, z Evo, ko sem gledal na krat 2, govori čist normalno. Zdrekl se, da smem smejati. Prezobari sem bil, to ste slišali v vodo, že može. In... Ja, te intervjuji. A dost gledaš drugih komikov? Misliš, tako nasploh, na odru če gledaš stand-up. Ali mimo odra? Stand-up. Ne, na obdobje, sploh na začetku, jaz nisem znam tudi ful slabo angliško, zdaj sicer že malo boljš, ampak ko sem začenil, sem gledal sam te slovenske, takrat so bili na YouTube neki videi obskurni od Perice, Tina, Celca, mogoče celo Bučana, to sem pregledoval po dolgo in po čez, ameriške neka nisem znal, mi je pa bil zelo všeč ta Dylan Moran, on je, mislim, nisem dost razumel, ampak sam ta energy na odru, pa ta flow, pa ta kozarc vina, pa ta melanholija, pa dolga čupa. Pa čika, kad je vmes. Ja, meni je bilo to, wow, super. To, on mi je prvi vzornik v stand-upu, recimo, bil, ali pa ni mi več, po mojem. In nisem gledal, zdaj pol sem te komedije, sem Cars Getting Coffee, to sem kar obrnil. V bistvu so mi komiki bolj všeč off the stage kot na stage-u. Zdaj pa pogledam ja te spešle, ki so pač na Netflixu in YouTube pogledam ja, in tudi kakšne. A veš, kaj, nisem hotel gledati, da kao ne bi kopiral ali pa da se ne bi preužemal z vsebinami, da ne bi ponavljal ali kaj, da bi kao bil unikaten, ampak pol gotoviš, da star, kadarkoli boš nekje neki prevzel, tako da pač zdaj grem drugo skrajno vse pogledi, veš kao se. Ne, tako da, ja, gledam. To drugače je znak velikih umetnikov, ne? Amaterski umetniki kradejo od enega, temu se reče plagijat, ne? Veliki umetnik kradejo od večjih, temu se reče navdih. Mm-hmm. A od Dylana mora nas pogledati ta zadnje stvari, ki jih je spet neki nove od stvari. Od Dylana? Ja. Daj pa je dal to ven? Stari zadnje, ne vem, dva tedna nazaj Aha, sem nekaj videl. Nisem, super je nisem, še kar stari. Mal je počasnil, Aha. Ampak ima še kar toj bizarnosti natr. Ja, sedem v njemu ta, spomnim se prve fore, ki sem celo imel v prvem stand-upu. A ja, sem ukradil? Ja, nisem še vedel, da se tega ne dela ja, ne, pri svojih tega rosnih ne dela. 18, tega se ne dela, ampak takrat nisem vedel. Ta šala, da ženske imajo ogromno lepih stvari, recimo hladilnik poln hrane. In tam je bila tako. Ampak problem je, da na prvem nastopu so vse fore šle bolj skozi kot ta njegova. Zato, ker ni bila moja, nisem je niti čutil, niti je nisem dober plasiral. In pošto takrat sem gotovo, ok, to mi očitno ne gre, kljub temu, da je vrhunska šala, kaj on naredi. In sem to kar sam nehal delati po prvem nastopu. Ampak pol valjda na vseh teh delavnicah sem zvedel, da se tega sploh ne dela in tega pač ne delam. Na kukih delavnicah pa bil? Jaz po prvem nastopu, ki je bil 24. septembra 2010,
Me je Tin pisal na Facebooku, ker so bile reklame posod na povedniku, da imam jaz stand-up. In mi je pisal, wow, kar neki sam delaš, zdaj pridi v Ljubljano na te naše delavnice, ki ste jih delala s Težkem, da gre če kle v, na Poljana, v Poljanskem domu, spodaj so dobili neke prostore. In sem rekel, ok, in to je stalo, se mi zdi, takrat ene 240 evrov. Je študent. Dnar, ne? Ja, sem rekel, nimam tega keša, sem rekel, ok, boš odplačil z nastopi in pa sem ene 20 nastopu naredil za džabe. Itak jih narediš za džabe nastope, ne? Ja, na začetku. Ja, si. Tako da bi si spršil za stojn skus. Ja, si. Ful znajna za stojn, starih, ha? Ja, Inception. Ful keša na za stojn komikih za težki, ker je navada. Pa stari, lej, drugač, še preden sem se ukvarjal s komedijom, preden sem zares vedel, kaj je slovenski stand-up, se s pižamo enkrat pelemo, ne? Uh-huh. Na enih drugih projektih smo skup delali, pač on je bil povezovalci, sem bil tam en izmed članov ekipe, malo smo klepetali, dosti smo klepetali, ko smo se vozili po Sloveniji, on je takrat glih nive testiral, ne. In so bile tudi debate o tem, kako bi, ne vem, kuk računa, pa ne vem ko vse, ne, in zakaj ne bi tega samo od sebe delal, ne, celo to promocijo, in rekel, lej, meni ni problem, ne. Stari, meni je šele zdaj jasen, stari, tle gor neki ljudi v Sloveniji drži to sceno sploh po koncu. In če se vzamejo svoje kost torte, izvolite. Ne, valjda, ne, si to mi je vse jasno, sem se zgolj šalil. Ne? Ja, ja, stari, težki. ne, to mi je, ne, ni v Švici nek, ali kva, živijo težki. Z njim sem tudi delal intervju, stari, to ful dnar je hvatil umenjati noter. Ja. Mor prvi intervju je bil, ko nic imel še pojma, ko delam se, ne, da zdaj imam, ne. Uh-huh. Lahko me rostaš drugače, tako ni panike sploh. To delam sam s komiki, sem ti že ja, povedal. Ja, ne, dobro, ja, točno, ja, ha, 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 ha. Ja, tako, a, pa skus nek dnarje v mene, mi še tako na živce. Stari, on ima ful znanje, kakor bi ga lahko dal naprej, ne. Ja, sam si ima tudi največ znanja, pa glih z dnarjem, tako da en tudi mora biti producent komedije oziroma buki ali kaj nekaj. Ne. Ja, pač. Tako da sem, men, on ima na tem področju največ znanja, tako da mogoče se ne bi smel z njim pogovarjati o stand-upu vsebinsko, ampak o trženju stand-upa. Ja, stari, vse kar on rap je konkurenca v Sloveniji, tako. Ah, pa se že ima, se že ima. O, lej, zdaj pa ljubezen prehaja. Živjo, živjo. Dela. A boš kaj pozdravil svojo drago? Živjo. A boš v kadru netar? Ne. Kaj mogoče... Daj, kar tlepo, tlenek, pa, ali pa da bomo za isto mizo, veš, da... Starim band tega no fucking zdaj poslušal, ne? Ja, da glija tebe lahko, ne, Žan? In zdaj si srečno zaljubljen, ne? Zdaj te zajebem s tebi vprašajdem, ne? Pa se ti zdi. Te hecam. Dobro, gremo naprej na komedijo. Kje si najdel navdih za te svoje like, ki jih razviješ? No, fuck. To so ta vprašanja, z navdihi, stari. Kjere like misliš točno? Ja, vidiš, pa nič, ne? Ja, ne, mislim... Je fora tem, da ješ ful dobro, ene zmed stvari, ki ti ful dobro igraš, je to, da pač govoriš o svojem glasu, ne? Ja. Pa preskočiš v drug lik. Ja. Na odru. Ja. A je to organsko ali imaš ja, to naštudirano? Ne, to je organsko. To je organsko. Ne, fore to rabijo. Ene fore recimo so toliko slabe, da brez ful dobrega deliverja ali pa ful dobre glume, če daš na papir, je kar neki. In pol to šala sama terja od tebe, da to narediš. Ene so pa toliko dobro napisane, da mogoče ne rabijo glume. Odvisno, veš, to je, veš, nastop mora biti raznolik, to mora biti kot v tripu bolanci, ker če vse flat, to pomeni, da smrtu, ne. In ti moraš imeti tempo drugačen, pa energijo drugačen, pa pol malih pomiriti, pa to pa pol na koncu biti, a veš kaj. In tako da, ne vem, to mi je nekako naravno, ne vem, itak sem malo razcepljena osebnost, no. Tako da v bistvu sem to še zmeri jaz znotraj sebe. Pa se to odlično, ne? Ja, valjda. Ko praviš, da slab bit rab dober delivery, za ko pol ga sploh delaš, če je slab bit, za ko ga pač ne pustiš ja, ne, in narediš ne, novo? Ne, govorim kot slab material, ne. Veš, kaj ti imaš itak, vsaka šala je sestavljena iz tega nekega materiala oziroma napisanega besedila, pol je ta, kako ga boš plasiral, pol je gluma, pol je stage, veš. In če šala kot sama deluje, je pol dobra šala, kljub temu, da je kot napisana šala ja. Nekvalitetna, no. Pač jo ti obogatiš, ne vem, jo pač narediš, da je dobra, ne.
ene so pa tako dobre napisane, že ka bereš, se smeješ, a veš? Ja, ja. Si pa tako, kva je to? In pol izvedeš, a ja, a veš? Stari, to je bil ful en zanimiv challenge, ne? Mora biti ideja za težkega ali pa kjerga drugega producenta, da bi vice iz teh pač trapastih dnevnikov, ne? Ja. Ne vem, slovensko, ne vem, vse te vice, ki so pač tako, da bi jih dal komikam, zdaj jih pa dogrejte tako, da bojo dejansko delovali. Ja, ja, ja. Ta bila dobra, stari, po moje. Uf, ker so vici se tukaj za nič, a veš, uno, in pol je ostal brez avta, ja, tako, ok. Kuk pomembno je, da folk, da razume tebe, ampak da še bolj razume tvoje stališče oziroma odnos do ene teme, ki jo govoriš? Ja, jaz mislim, da že preden prideš na odr, je fajn, da vejo, kdo si in kakšen odnos imaš do lajfa, oziroma do vsebin, ki govoriš. Ampak je fajn, da če ne vejo, da ka prideš gor, da jasno spostaviš, kdo si, oziroma kaj bo dons. Ja, ja. Veš, da jih prepraviš, da pol vejo, aha, ok, ne. Ker če sem prijem gor, dejmo pobiti vse te prasce, in veliko, ha? Ja, fuck. Je, tako, mislim, sej, to je pač tudi komedija šoka, ne. Sam to deluje zelo intenzivno na kratek čas, ne. Tako da se mi zdi to kar pomembno. Si pa zelo high energy komik. Ja, zato, ker se mi zdi to ful pomembno, nimam, to je pač ena kakovost, ki jo imam. In se mi zdi prav, da jo izkoristim, pač nekdo drug ima nekaj druzga in se mi zdi prav, da on to izkoristi. In če jaz pač nisem tako inteligenten ka pižama, pač ne moram biti tako inteligenten ka pižama, imam pa neke druge lastnosti, ki jih pol pač... Čeprav se tle malo skrivaš, ne? Mislim, pižama definitivno je en izmed bolj ne, inteligentnih ljudi, ampak je tak zbrihten, stari. Kle, mi cel lokal skupaj nismo, ne? Ti res ve vse od zgodovine do... Pač tip je res načiten in to uporablja kot svoje orožje in se mi zdi prav in tudi se mi zdi fajn, da en komik to dela. Pač jaz tega ne moram delati in delam druge reči, ne. Pač prav se ti imaš tudi zelo brihten material, ne? Ni vse na prvo žogo. Ja, dobro. To je pač pol druga stvar, ne? Ampak kaj pa je vsebinsko, ne, napram recimo pižaminemu materialu, je pa definitivno njegov mogoče bolj edukativne narave, nekaj, ne vem. Ma, mislim, dobro, hočem ti reči, ne vem, Bergant recimo na začetku, zdaj se je navadil, ne, da veš, da more hodati, veš, da more, ja. To je rekel Chris Rock, da jih ne smeš dovoliti, da zaspijo, veš, moraš tako, da kaj predatelji, da ti sledijo, ne, da imaš ta pozornost. Ja, ja. Veš, ko Bergant, ki je prišel včasih gor, on se je postavil, piva v roki, stoječ mikrofon in govoril z mesta. In je deloval, ki je bil pač dober, ne, sam, zdaj se je že navadil print, pa iti malo okrog, ne. Pač jaz imam to še malo več energije v temu, ne. Zanj sem poslušal eno stvar, ki si glih Chris Rocka omenil, da ko gre testirati material, ne, kjer od teh večjih komikov ga na začetnih šovih testira SD. Glih zato, da vidi, če deluje, ker pol, a veš, kukar si na trovakciji, ne. Ja, to je kar dobra fora. Čeprav tudi ti to delaš, zadnjič, kje smo že bili v Postojni. Ja. Najprej si razmetil odr, pol v mes, ki si povezval, stari si se pa vsedil na stol in ono. No, zdaj pa vam bom nekaj povedal. Ne spomnim, ker se ne spomnim. V Postojni, ni bila Postojna, ni bila Postojna, ampak Mladinski center. Ajdošina. Ja. A veš, si se vsedil na stol in si začel zgodbo, storyteller, ne? Ja, točno, ja. Ja, to zato, ker je mogoče bila zgodba bolj intimna in pol si itak sam že zapreš, pa mogoče dobiš spet, veš, če si ti ful živahen, pol jih ne moreš skos sekati, ker pol se navadi na to živahnost. In pol je druga sprememba, pa potem se malo miriti. No, ja sem povedal že, A veš, in se volj tako, čekaj, zdaj bo nekaj resnega. Zdaj si glih, ker to naredil z glasom, ful pomembna lekcija, ja, drugače. Ja, se. In tudi, recimo, odvisno je, za kom sem prišel gor in kdo bo po meni gor, ne, kot povezovalc, ker če nam ful raztrga, moram malo energijo spustiti, da bo uni, ne začel seveda z nule, ker to ni na men, da še zmeraj ogreta publika, ampak da ni preveč nahajpana, ker pomal un preveč slabega, mislim, preveč, težko, visoko letit zapostavljeno, da bo on sikor od tem štartil. Stari, lahko starter na najboljšem jokem, pa pač jebi ga, publika se greta in bo tako za nič. Tako da mogo biti, da on lahko začne, bam, z enim openerjem, pol jih malo drži, pol na koncu potrga. Pač in to je kot MC zelo pomembno delo, da znaš peljati večer. Ti si v bistvu kapitan tistega večera, jaz zmeri se trudim, da kot MC ne izpadeš boljše kot ostali komiki, ali pa vsaj ne kot headliner, ne. Ampak da še zmer rečejo, pismo je pa dobro povezoval, ne, prav simpatično je bilo. Veš, včasih niti ne govorim jokov, ampak sam peljem ta večer energijsko ga jaz sem kaj na ta, kaj UPS postaja, veš. Ja. Ker pač to je to, no. Sam, v bistvu, to, kar ti delaš, prevzema ful njenih znanj.
kako ljudje nastopajo, kako energijo imajo na odri. Ja. A si te kdaj naredil, da si pričakoval, da bo en nek low energy, pa je pa vletel gor, kukar ti in vodopivec in gremo, pa ne, žurka, pa si best. Itak to poznamo, da itak že vemo, kdo kako dela. In če so pa kakšni mladi komiki, kak recimo prvič vidim, a veš, kdo je prvič ful potrgal, pa da je bil ful ene, vsi smo prestrašeni, stari, vsi smo tako, veš, in potem pravite, to on je prvič, dajte mu bliz ploskat, ne ga ubit, ne mu metat stvari v njega. A si kdaj kaj faso na odri? Ne. Tako, ne. Zvitek 500 tih evrov, recimo, po ne. Kovancih? To sploh, ne. Ne, itak bi si zapomnil, če bi kaj bilo, po mojem. Sem pa že bombo, valjda, mislim, to je... Je, ne, valjda, se to je delo... To je tako vsak komik. Ne. Nujno, ne, nasprašujem po prvih nastopih, nekaj ki dokaj brez veze. Nekaj sem hotel še reč, pa sem pol pozabil. A sem te prekinul, a? A ja, modrc hotel reč, ne, tako. Ne, nekaj za MC-em, a ja, to sem hotel reč, za MC-e. Da, če ti narediš ostale komike, da izpadejo briljantni, boš pol tudi ti izpadil briljanten. Tako kot ti recimo v tvojih intervjujih, če boš ti poskrbel, da bojo tvoji gosti ful lepo izpadli, bojo pol tudi rekli, le kako Pušnik to zna dobro narediti, ker če se boš ti kle ven metil, bomo oba dva za nič, a veš kaj mislim. Morbiti je zato zadnjič pri Perici zmanjkal slike, ki so bo čudna. Ne, se hecam, ni. Tehnične napake. Koliko danes tehnične napake. Sorry, sam ne, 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 ta energy, ta energy. Ja, ja, ja. Ampak to v bistvu ful več energije zauzame, kakor pa nek material, kakor ga te 27-tič govoriš pač na eni tretji lokaciji, ne? Ja. To nisem razumel. Je ne, fora o tem, da, veš, če recimo ti se ukvarjaš s publiko, ne? Ja. S tem flowom. Ja. Je nekaj čist drugega, kakor pa ta flow, kakor ga imaš v materiale, ja, ko že ja, veš, ne? Ja, valjda, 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 valjda. Ja, zato, ker tam se prilagajaš na publiko, si se tudi z materialem prilagajaš na publiko, ampak načeloma, ja, nek določen bit, ima že svojo dinamiko in energijo, ja. A si imel kaj izkušen z improvizacijo morda? Tudi, ja. Mislim, pa? Že šolsko improvizacijo. A, šila pa to. Šila, ja. Mi smo bili, Šiška smo bili tretji takrat. Hudo. Ja, taka zanimiva ekipca smo bili, jaz rečem partizanska ekipa, ki vsi smo bili za nič, ampak vsak je imel neki. A je še kdo iz te ekipe v stand-upu zdaj? V stand-upu in improtu ne, je pa Lun Sevnik bil sprejet na FAMU, režijo, in mu gre zelo dobro, sem ful ponosen, da sem bil z njim. Po en je osebni trener, mu tudi gre ful dobro, en malo bluzi mogoče, ampak mu gre tudi to ful dobro. Učinkoviten v bluzi, ja. Evo, to, zdaj ti si že nekaj cajta, mislim, par let zdaj profesionalni stand-up komik. Tri leta, mogoče tretje leto, da sem prav profesionalni komik. To bo ljudi ful zanimalo, koliko cajta bluziš na mesec, na teden, na uro, na dan, cirka, čez karkol. To je moj life, stari, to je moj life, skozi delam in skozi ne delam. To, da bi se prav usedel, da bi pisal material, je zelo poredko, ima skoraj da nikoli. Itak, šale, nekako imaš v glavi neke ideje zapisane in potem to pajca noter se kuha, malo tudi v nezavednem, malo v zavednem. Itak imaš delo vmes, ki ga moraš narediti, razna povezovanja, stand-upi, copywriting za neke oglaševalske agencije, za radio in to pač moraš narediti, ene stvari se pač usedem in jih naredim. Tako, uspel mi je recimo, ko sem imel zdaj na Radio Trsta, sem imel Avstralijo, sem pisal dogočljivšine iz Avstralije, ko sem bil, sem mogel narediti 13 delov in to sem se usedel in sem spisal tako kot zgodbo, tako kot je Louis C.K. napisal Louis, ja, veš, on se je usedel in ja, to je ja. Zdaj spisal vse dele naenkrat in bo je ostal od mize in je šel. Louis ali Lucky Louis? Prav Louis, ja, on tako naredil. In to sem prvič zdaj v lajfu, da mi je to vse, ker prej sem to pajco, prej, ker sem imel kolumne, ko sem delal, to sem ob 6 zjutraj sem snemal za radio prek telefona, ki mi prej ni uspel napisati, ker sem pač do zadnjega čakal. Ne. Zdaj sem se pa navadil narediti na zalogo, recimo. Ne, da je... Ampak tukaj si zdaj recimo tudi eno zelo spomenu stvar si omenil, da je treba se lotiti pisanja in pa pisati. Ker s časom pol prije to avtomatsko. Na ja. Začetku nrbrš, ne? Sam itak si na začetku si rečeš, fak, nima mnoga materijala, nikoli več se ne bom spomnil ni česar smešnega. To imamo vsi komiki. Zdaj že pogledaš verjamem. Folk. Neki smešnega zihar. Ja, itak samo, jaz sem imel tako feelinga, da bom končal s to, ker sem enkrat s Perico, v kjer teh delavnic, ko sem imel na začetku, sem imel tako, Perico, jaz se nisem nič smešnega spomnil, jaz bom nehal, je rekel, stari, jaz včasih po 7 mesecu nič dobrega ne napišem, nič ne napišem. Nekaj bo prša, veš, boš tako, te feelinge ima vsak komik, čeprav zdaj sem že toliko cajta noter, da vem, da bo in se s tem več ne obremenjujem, ampak sem se še do, ne vem, 2 leti nazaj recimo,
Veš, spokaj sva s Bergantom, gleda živela od zadi. Pač mi dva dva skosla se gledala, stari, kdo bo kaj naredil, pa če kdo kaj naredil, si bil, pa, konj je nekaj naredil. Zdaj sva tako oba dva, delava pač, that's okay. Pa sta bila v bistvu ful produktivna cimra, ne? Ne bi temu tako rekel jaz. Ne tudi, ampak zdaj, ne? Mislim, zdaj, če gledaš vse, ok, Bergant je šel svojo pot, ampak ja. Ti si imel pa tudi za enkrat, za svoje mlade leta, ima stari prav sjajno kariero. Ja, vse se zavedam tega. Mislim, je tudi cool. Se ne pritožujem. Mislim, hvaležen sem vesolju, staršem in sebi v tem vrstnem redu. Mi je cool, ja. Mislim, ni, da sem, a ja, imam dobro kariero, mislim, vem, da mi je ok. Mislim, ko, vem pa, da bom čez 3 leta nekje drugje in da bom upam, da še boljši. No, se, to je to. A ni ta večna rast nekaj najlepšega? Ja, itak. Sam, recimo, da še lani sem se obremenjoval s tem, kje je recimo Gašper, zakaj pa jaz nisem tam. Ampak ja, fulšija te jebe. Ne, ja, mogoče, ampak zdaj sem pa tako, Gašper je tam, ful sem vesel za njega, res sem vesel, ja, ga imam rad. Jaz sem pa kle in mi je to tudi v redu. Mislim, veš, ne obremenjujem se več s tem, kje so drugi, kje sem jaz, ampak ne, jaz grem svoje pot, delam to, kar mi je všeč, delam na tak način, kakor mi je všeč in sem vesel za vse ostale, pač mi ni ono, ne, kaj, tako, veš, kaj to, jaz sem bil prej futboler, to tekmovalno skozi, veš, en mora zmagati. V stand-upu vsi lahko zmagamo, veš kaj, mislim, vsi smo lahko veseli, jaz, publika, ti, buki, težki, ja veš, težki tam danes ful radi. Upam, da to gleda, stari, na dvojni hitrosti, seveda. Ja. Mislim, to mi je v resnici največja zmaga tega leta, da se največ primerjam z ostalimi in da sem vesel z ostale, ampak iskreno vesel, veš kaj, mislim, da nisem tako, jaz sem ful vesel za tem. Ja, biza ti nada, ne. Ampak, ne, mislim, ok, fuzbal je nekaj drugega, po mojem. Ja. Kartle, recimo, ne? A je še vsak igra svoj fuzbal z drugimi pravili kot prvo. Točno, ja. Hkrati pa ljudem približuje koncept igr žogo. A je to, kar dela, recimo... Ti za ti sprepameten za me, ampak ja, da je nadaljuje. Ne, ok, gremo tako. Tega Berganta mi vsi umenjajo, super dec, ne? Fajn, piše, sam. Nastopa odlično, znač sam. Čestitke. Glih, to je fora, z vsem tem reklamam, ko umbo fucking zobno ščetko prodajo. Če treba, ne? Ja. On odpira s tem trg drugim komikam, ker on ne more biti na vsaki reklam, stari. Pa bo pa še Sašo stare nekako reklamo naredil, ja. Pa bo še en drug trg reklamo naredil. Okay, stari, greba? Ja, pa gremo, prijamo do Muja, ne? Mu. Ljubljanske mlekarne, ja. Eko bio mlek, ja. Ne? Stari, ti si tudi delal neke reklame. Ja. Ja, prej sploh niso vedeli, da komiki obstajajo v Sloveniji, ja. Stari. Če tako gledaš, 10 let nazaj, benga ni zanimalo nič. Itak. Stari, zdaj pa gledaš, veš, folk votu daje, folk povezuje. Ja, valjda je bolj dati nezga komika, ko zna celo reagirati, pa mikrofon držati, kako je treba. Sej. Mislim, valjda si vesel. Ja, valjda. To sem mislil. Ne, fajn je tudi, da publika to in... lahko njemu eno pivo, še ni hotel mikrofon reči tega. Ja, in tudi publika itak je to prepoznala, ampak še boljše je to, da prepoznajo producenti, odgovorni uredniki. Agencije, marketinške in gromadne. Ja. Stand-up se, meni se zdi, da se je odlično razvil in se mi zdi, da se še razvija. No. Veš, če pogledaš ameriško sceno, recimo, ki je bila na razvoju po 15 letih, se mi zdi, da smo zdaj mi tam. In da točno vemo, kaj nas čaka pred 30 leti, ker se je to v Ameriki že zgodilo in načeloma teče zelo podobno pot. Veš, pride enkrat inflacija teh komikov, polih je deficit, veš, pa neko sip se zgodi. To je nek tak naraven proces, samo najbolj ustrajni, niti ne najboljši, najbolj ustrajni, veš, kaže Rjalče ne bi bil ustrajen. Oh, vidim, da me zelo rad svoje priborske kolege. Zelo rad. Na mi dva stvar res poldora, prijatelja, že realno. A ja, zato ga lahko jebeš, ne? Jaz sem njemu parkrat že rekel, da je nekaj, da sem nekaj, da je za nekaj. Ja, ne, jaz se ga spomnim prvi nastop podlagi v Sežani, ko so takrat je Šerik to delil komedijo, pa Rok Krivič, če je bil najboljši. Žeral je bil kar en, sam kam se je ta človek zdaj razvil, mi je tako, dober, da ni nehal. A se glih, to je to, ustrajanje treba biti. Pa ja, sej. Ustrajnost se bo plača. Mislim, vsaka ustrajnost in delovnost zmaga talent. Bravo. Zdaj tam pusti narediti en požirk vode in bom jaz malo faflal mes v eter, ampak ta tvoja ustrajnost, a si to pridobil s svojim športnimi aktivnostmi? Ja, definitivno. Fajtat, pa bo. Ne, fuzbal mi je ogromno dol, meni se zdi, da ful enega zdravja, zato ker sem ga igral na takem nivoju, da ni teorijo zdravja, ne? Ker če greš res vrhunsko,
se mi zdi, da kar trpiš na tem področju. Dal mi je ful, delovne navade mi je dal, dal mi je ustrajnost, veš, sem imel treninge po dvakrat na dan, vsak dan ponedeljka do petka, zjutri ob šesti vstat, zajtrk, bum, popoldne, vikendi, tekme, se boriti, laufati, ka budala. In to se mi zdi, da sem zdaj prenesel pač v stand-up, sicer v manjši meri, valjda, in ni toliko fizična aktivnost, ampak ja, definitivno sem vesel, da sem treniral fuzbol, da so me starši dali v šport in da sem nekako obdržal te lastnosti, da sem jih znal prenesti na neko drugo področje. Itak je to zdaj del mene. A si kdaj švico na odru? Ja, glih kar na panču, sem bil mokr, da bi skočil v bazen. A je šel daš, meni bilo, sorry, sem delal. Ne, sem bil noter in je bilo ja, v, čez 600 folka, bilo je vroče, jaz sem se potil, jaz sem rekel publike, jaz se potim, zgleda, da mi ni prijetno, mi je ful mojemu telesu. Tako da, veš, ja, ja, jaz se potim ful, mislim, tudi tako se kar potim. Jaz smo iz tega fat joke pol narejali, ne? Ti? Ja, valjda, ko sem debil, veš, in kukor se premaknem za Švicom, ja. Veš kaj, jaz sem imel zdaj pred kratkim... Ti si fit, stari. Ej, 92 kil sem imel, folk mi ni verjel. Ma dobro, si fit, ne? Ne vem, kam mi gre. Ta kilaža, ne? V glavo? Mogoče, ne? Ko si, kil gor dobo, ali ko? Ja, ful, ja. Včasih si bil še... Deva se v komediji pogovarja. Ja, ne, okej, okay, ja. Zdaj me tle jebe, zdaj me tle jebe. Tam zdraven... A daš ti piske za preklinjenje? Ne. Ne. Zakaj? Ne, tako, ne vem, prašam. Ne, prosto popreširno. A si kdaj z zajcem nastopil? Prešel ja, enih minke, ja, bi ful nem podoben. Sem in dejansko sem ga povabil tudi v Sežano, takrat, ko sem Jonasa delal. Smo delili večer, pač headliner Jonas. Simon je tudi bil med temi, je imel nek ta joke, kako nekaj res svetim Petru v nekaj postopnicah, pa to spomnim se ga. Zdaj smo pred kratkim govorila in mi je bilo smešno, tip je zdaj ministr za okolje in prostor. Najin zadnji pogovor na Facebooku, na Messengerju je bil on. A kakšen je pa honorar za Sežano, moj odgovor, kakšen pa misliš, da si zaslužiš? Zdaj pa tako, gospod mi... Dobro, mislim, hitro se obrne ta life, ne? Ja, ja, pa mislim, da mu je tudi ta izkušnja stand-upom prav prišla, ne? Ker, pa, ja, on je bil že prej voditelj, veš, na TV Paprika, pa te neke zmenkarije je vodil po tom. Mislim, on je prej že delal stvari, ja. No, sam še vse, ta koncentracija misli, to nisva ja, povela v tem posnetku, še mislim, da... Aha, kaj... Dej... Ne, ne, ta destilata, veš. Aha, ja, ja, ja. V bistvu, ja, ja. Veš, neko misl skrčiš točno, na bistvo, ne? Točno, točno. Vse to so se pripogovarjali, ja, kaj, od repa, ne, bilo, od repanja. Ne, ma, narava jeti nazaj, okay, sam to, narabno, ne? Ja, ja. Veš, to mislim, a ti te veščine, ki jih spredobil tekom stand-upa, koristijo v splašnem življenju? Ja, pa ful mi gre na živce, folk, ko mi ena stvar govori ful na dolg, ful preveč informacij, ki niso bistvene za to, in pol kar tiltam zraven, ali pa kar razmišljam nekaj tretjega, če sem že dojel bistvo. Še bolj na živce mi gre, ko že dojamem bistvo, da mi še zmer hoče razložiti. Pred... In punch le bo čez 2 ure, ne? Dobro, da ni orožje tako dostopno, kot v Ameriki, no. Sam dobro, se vah malo končala, no. Ti si v redu. A ja, zdaj si že v redu, ali ko? Ta sarkazem ne, je všeč, ne, ta super, sarkazem si, je všeč. Super si, res. Ja, ja. Tele veščine, kakor jih uporabljaš pri stand-upu, si jih tudi uporabil pri eni igri. Ja. Ne vem, povej, kaj v tej igri. Ko recimo ti koristilo od stand-upa pri odrskih deskah, pol? Pri Bog pomagi, misliš. Ja. Mislim, prvo, ker je bilo to predstavo treba napisati, se mi zdi, da mi je prvo prišlo, ker komedija je vseeno koncentrat, mislim, stand-up je koncentrat komedije, ne? Zdaj pa ne moreš kar stand-upa prenes gor na odr, mogoče v monokomediji to gre lažje, ampak le, veš, je zraven scenografija, kostumografija, igra sama, gibanje, več elementov se mi zdi, da ima lahko igra. Pomagal mi je zgolj pri pisanju, ampak tudi ta tekst je bil pol mogoče preveč nabit za igro, ga je bilo treba malo sprostiti, malo bolj melanholičnega narediti, malo ga omehčati v zgodbo dati. Pol pa v sami igri mogoče zgolj izkušnje, da sem imel pogum to narediti, pa da sem znal recimo z glasom, veš, da je potiho, kdaj visoko, kdaj energično, kdaj manj. To je pa to, kar mislim, da sem od stand-upa vse ostalo. Ko pa četrta pač... stena? Ta fourth wall, kukar je. Ja, itak, kle je ni bilo, ampak malo je pa tudi bilo. In kadar je malo bilo, mi je prav prišla ta izkušnja, kadar je pa ni bilo, pa itak nimam kaj delati z njim. Mislim, je pač ja, poguma, ja, ja. Pa zdaj kle vas ni. Ne, tako da pol... Kako imaš
pogoje, ko nastopaš, polna luč ali videti folk? Včasih sem hotel imeti prav polno, ko sem bil še mlajši na začetku, veš, da vas ne vidim, povem svoje, grem dol. Zdaj mi je vse eno, kaj imam, karkoli imam, mislim, zdaj sem že toliko delec, se mi zdi, da kakršnekoli pogoje mi boš dal, bom pač zvozil. Čeprav vemo, odr, mikrofon, jaz ne rečem bela luč, ampak rečem rumena luč, ker se mi zdi, da je fajn, da ima topline, ker bela je hladna, veš. Če jih vidim, potem lahko vidim izraze, lahko vidim ljudi, lahko jih ukomponiram v nastop, ker če jih ne vidim, ok, lahko rečem, vas ne vidim in to je celo boljš. Veš, imaš nek joke, mini joke, sam, to je to. Če pa jih vidiš, pa lahko več delaš z njimi, ne? Delaš crowdworkinga, veš. Ja, ja, delaš kaj korporativnih nastopov. Ja. Odlično, kakaj pa tam, mislim, tam so pogoji pa izjemno za nič, ne ponavad. Tam pridem, pogledam na uro, koliko mora biti, ok, in sam odpičen, cause nobody gives a fuck, kaj ti delaš gor na odru. Ali je, ali se pogovarjajo med sabo, gledajo šefa, kdaj se on smeje, da se tudi oni pol smejejo. Tako malo je tako... A kaj crowdworkaš na corporate dogodki? Ne, absolutno ne. O, živo, Štefka iz tajništva! Ne, lik, tam greš pobrati denar, no, čist tako surovo rečeno. Zdaj, če so dobri pogoji, valjda narediš, ne. Sam načeloma, na korpo nastopih niso dobri pogoji. Pa to je to, to je odeni... A nisi imel enega, da bi se ga zdaj spolnil? Ali pa enega izmed desetih, recimo, da nam obžali vseh ostalih tvojih bivših naročnikov? Imel sem te neke privat, recimo, poroke. To mi je bolj fajn. Imel sem en stari 50-letnica nekje v Zasavju, ten gosti doma, mislim, da je celo Zagorje ali prezagorje, neka gostilna. Tako sem imel un tam mal ojačevalc. Gor mikrofon toliko dol kabel, da sem mogel zelo paziti, kaj delam. Čula me je ena miza na gasilskih, vse ostalo ne. Vmes sem pa imel otroke z baloni, ki so jih pokali in nabijali žogo mimo mene, stari. In jaz sem bil tako, dejmo to doživeti. Bom imel, veš se, nisem več sekiral, včasih mi je to ubilo, včasih bi tako joko, stari. Zdaj sem tako kao, no, kdo bi ta set lahko postavil, tako da bi ga naročil? Pa sam uživaš ob teh nekih fuknjenih situacijah, ki se ti zgodijo. Si morda razmišljal, da bi tudi kaj drugega še napisal, gledata, da se loto že igra in tudi, ne vem, kako serijo, kaj za televizijo še? Ne, mislim, zdaj, serijo bom delal neko spletno za YouTube, kratko sicer, igrano. Tako kratko po času ali po ponovitvah? Mislim, po epizodah. Epizod bo 15, bo pa kratka po času, ampak ne pišem, sam piše z mano še Mija Marija Kiserovič, ki ona zna dosti bolj scenaristično pisati, kaj jaz spet, jaz imam ta problem, da je preveč dialoško, veš, iz stand-upa. Mi smo zelo beseda. To je pa treba dati vseeno ene stvari prevesti v glumo, v scenografijo, veš, ki ti lahko rečeš, da si zabit, lahko pa damo sam časopis Slovenske novice, zraven pa bomo vsi dojeli, da smo zabit. Vžalo si pol Slovenije, zdaj, ki je to neobljubljen časnik, drugič reč, ne vem, nek demokracija. Ne, sej seveda je večina je pač glupa. No, glavno, una ti je pomagala. Ja, no, to pol pa imam po mojem, mislim, imel sem eno kar hard izkušnjo v v decembra, ker ne bi gli govoril, nje zdaj, ni treba. Ampak bi jo dal recimo v neko knjigo. No. To je super, stari. Ja, tako da imam na mene pisati, pa spomnim se, da že v četrtem razredu sem v bistvu hotel biti pisatelj, kljub temu, da sem bil nek fuzbalerček, sem napisal neke pesmi, pa sem jih dal profesorci slovenščine, ki mi jih je pol sam vrl na brez komentarja nazaj. Ampak... Imajo talenti, ne? Pedagogi, ja, osnovno šolski. Ja, dobre prijeme imajo. Ne, en ferent je uči fisko na osnovni šol, pa. A je dobro? Ne, sam zdaj ga malo rostav lahko, pa sploh da več žuglijo to. Sej, kdo bi misl, že bo to gledal? Stari. Jaz bom desetkrat več računal, da bo kao več ogledal. No, Je valjda? Ja, mislim, imam te neke... želje, cilje. Pisoče se, ja, ambicije. Ampak v bistvu si zelo mlad možakar še, ne? Čakate še kar lepa pot, ne? Zdaj si začel rastiti, ne? Odvisno. Kva? Ja, kaj se mi bo zgodilo? Ja, dobro, lahko si pstiš v nebrke, pa rataš Charlie Chaplin, ne? Ja, mislim, ja, sem krmlet, se mi zdi še zmer za ustvarjalca, ampak letos prvič, da verjamem vase, da imam kaj povedati, a veš, kaj mislim, prej sem pač sam trudil se biti zabaven, kljub temu, da sem imel sem vedno težave s tem, fuck, kaj ne jaz povem folku, oziroma, komu je mar, kaj si jaz kot mladenič mislim, ker tako dejte malo sam spizdi iz odra. Tudi, ko si starih ne zanima. Vem, sem pa sem rekel, lej, jaz sem pač mlad in mogoče pa je zanimiv ta moj trenutni odnos do lajfa.
hkrati pa dajmo sam biti zabaven, ko boš imel nekaj zapovedati, boš že. In zdi se mi, da letos pa tako, ok, zdaj mislim, da lahko že celo nekaj povem skozi svojo komedijo. Pač nisem tako, gremo sam bam, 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 ok, lahko sem res iskren, lahko vam nekaj dam, kar se mi je zgodil, da se vsi počutimo malo boljš, pa mogoče nas smeje. Tako da ja, no. Ne znam, kaj sem to povedal, sem čutil, ja, sem, da moram. Ja, zato, ker je prav, ne? Kak je bil, kaj je odziv publike, recimo, po nastopu, ki ti je bil tako na Nrbolu všeč? Recimo, v Avstraliji sem nastopil petkrat, se mi zdi, ali šestkrat celo. Dvakrat je bilo katastrofa, da sem šel sam ven čim prej na tramvaj domov, žgal televizijo in si rekel, to se zdaj ni zgodilo. Dvakrat je bilo solidno, dvakrat je bilo pa prav tako, da so me čakali, so mi dajali roke, tako, skesi, kaj si, tako sem se probal, je, to je pa fajn. To mi je bilo fajn, veš, ker še sem bil daleč od doma, pa ne vem, pozitivno te spremijo neki tujci v tuji deželi. Veš, kaj lahko biti domačini v tuji deželi, če bili Slovenci. In veš, kaj v Avstraliji to je, ali pa v Argentini. To mi je bilo, če nekaj doma, valjda, se imaš nastopek, potrgaš in je ful fajn, itak sam, mislim, zdaj že sam veš po odzivu pa po občutku. Najbolj sem zadovoljen, če sam naredim nastop, koliko sem si zamislil, ko časih je tudi ful dober za publiko, ampak si tako, tam sem spustil en panč, pa tam en, dva panča, lahko bi bilo popolno, pa ni. Ampak sem se tudi navadil publiki ne govoriti, ko se jaz počutim, ker če oni uživajo, jaz sem rekel, ja, sem drugače, veš. Ja, sem tako, ja, hvala. Tako da ja, no, mislim, fajn je imeti dober nastop, pride pa tudi taki, ki niso, no, pač to je. Zmeri manj sicer se mi zdi, no, ampak ja. Ko, zmeri manj česa? Slabih nastopov. A ja, valjda, ja, valjda. Mislim, se jaz nekaj naredil do vseh teh letih, hvala Bogu, da se kot pozna, ne. Ja. Zdaj sem zgubil niti, ne, fora tem, da, veš, zadnji sem se spomnil pisa, da tam so bili eno troc, kakor so bili, pol tako, o, lega, Žana, veš, jaz sem, tudi, ki smo nastopili, sem šel ven na čik, ne, in tam so bili za vogalami in so bili tako, ne, ful s cukrčki. Ja, ne, tako, pač smisel, da ti kaj težijo ta folk. Nimam teh težav. A v Avstraliji šel nastopat tudi, bi sem šel potvat ali nastopat? Delat. Ko z delu? Ali ne smeš povedati? Lahko. Najprej sem delal v enemu italijanske restauraciji, sem bil barmen, oziroma da sem šejkal tam te pijače, pa kuhal kave, pa veš, kaj ta maja ful razdeljena, unka dela v šanku, dela samo v šanku. Pol je unka nos, pa je unka kao all-rounder, se reče, kao en, ki sam pospravlja, kao en, ki sam računal. Oni imajo ful razdeljeno, dokaj dela. In sem šel pač tjazdo, da sem kle se rešil malo te Slovenije, ker sem mislil, da sem tako kar obstal v enem trenutku in stand-upom in z life-om in z občutki, tako sem bil kar nekaj, kar bepleja. In sem nabil neko spremembo v life-u. Pa sem tam še v isti restauraciji bil tudi pomivalc, ker se mi zdi malo, da so me izkoriščali. Sicer to celotno avstralsko zgodbo lahko preberete na mojem blogu, na Mediumu. Bomo dali link spodaj. Ja, bomo dali link spodaj. Ampak skratka to, in pa sem pa v grški restauraciji pekel hamburgerje, tako da sem delal tudi kuhno. Pa živel tam v centru, hodil zelo v kazino, ko sem imel frende, ko so igrali poker in sem hodil gledati. Pa gledati tekme sem hodil, evropske, ki so bile sred noči, zato ko je pač v Avstraliji časovna razlika. Pa pit te pive neke, pač bluzit po mestu, no, pit kavo. In koliko časa si dal za to? Ja, bil sem pol leta. Top shit, stari. Ja. Mislim, sem biti eno leto, sem pa kar prišla zima, tako 5 stopin prv dan, pingvini iz Valobrana, sem rekel, model, to ni Avstralija, kaj vidiš na Google. In sem sam šel dan, kaj doma je bila pa poletje, ne. Sem rekel, dvojno poletje, stari, poletje v Avstraliji, veš, kaj ne je bila zima v Avstraliji, prišel domov, zima v Sloveniji, stari, to bi se obol. Veš, 6 mesecev zime, stari, fuck. Ok, zdaj se čustvujemo z vsemi Skandinavci. Ja, ali pa tudi ne, le, pač presel se, mislim, če ti ni cool, presel se. Si se kdaj pedagoško ukvarjal s primorskimi stand-uperi? Pedagoško? Ja, tako, da se ne vem, kakaj mlajše stand-uperje, tjep, gremo. Ne, jaz sem Sežane in v Sežani sem pač jaz in noben drug, ker nas je 5000 in statistično gledano je zelo težko, da se bo še en ukvarjal s stand-upom. Je ne, sam v sosednji občin Vajdošin je Curk, recimo, ki tudi ljubitelj budile na Morana, ne? Ampak ne, mislim, ok, prav, veš, če hoče neki organizator imeti nek kao, nek tematski večer primorci, pol valjda pokličem Žerjala pa Roka ali pa Blaža, ampak nas je zelo, Perica je že toliko časa v Sloveniji
mislim, Slovenci. Ja, se vem, Primorci, ja, to je celina, ja. Pač v Ljubljani, ne, da ga skoraj več ne mečemo v ta koš primorski. On je pa itak že tok, veš, da je Perica, veš kaj mislim, ali pa ne vem, Vid Valič, ali pa Tim Vodobic. Ne razmišljaš več od kje, so sam dobri. tako da ne, da bi se pa prav nekaj namensko s tem ukvarjal, ne. So bile neke delavnice, ki jih je Perica delal v Kopru in nekaj je bilo celo ljudi. Sam ne vem, če kdo preživo iz teh delavnic. No. Premajhne, veš kaj, to narediš v Ljubljani, vsi neki itak ponovati študenti, ki bluzijo, hoče biti komiki in pol si itak le selekcija dela v Ljubljani. Slovenija je toliko mejhna, da je to čisto dovolj, če se to dela v Sloveniji. Kakšen Štajer, spolj tam Maribor, kaj so tudi Janja pa Marina, vse Marina, ne, ja, Ipša je, Martina. Čeprav ne v Ljubljani, zdaj, ne? Ne vem. A. Ampak gdemo reči, oni držijo to neko Štarsko, pa Slavko, no, kot producent, da ti sploh da pleca, veš, da sploh je organiziran stand-up na open mic, da ti sploh imaš mo... Ker recimo jaz, ko sem te naredil svoj prvi stand-up, jaz sem mogel biti mladinski center in se zmen, da dejmo en datum, jaz smem stand-up, bomo to oglaševali, veš, če priješ ti v Ljubljani zdaj, ko so open mic-i, sam priješ, probaš 5 minut, če vidiš, da je okej, okay, probaš enkrat, če ti ne gre, mogoče obubaš ali ostraješ in ti pol rata, ne. Tako da pogoj jedini za ratat komik je Ljubljana, od štarta, ne. Veš, pol, ko si ti dovolj dober, ne vem, kakor je pižama, lahko živiš tam na Trojanah. Folk te bo klical. Veš, kaj drugače. Ja, tip si je zbral genialne lokacije, to je najbolj v centri Slovenije, skoraj se... Pa ja, ja, dobro, zdaj tam, ampak veš, kaj hoče reči, če ti hočeš prodreti, moraš biti kaj v Ljubljani, da si lahko vsak teden v desetki, da si lahko, veš, da če kamorkoli se gre, se itak komik je štartuje z Ljubljane in te bo prej poklical tebe, ker on je itak že Ljubljane, ga sam poberemo, pa gremo. Ne rabimo zdaj curka čaka, da prije zajdeš, či ne, žel pa da ga v tem smislu, no. Cool. Ej, ful velik na svetu je bilo. A imaš še kaj tazga nujnega, recimo? Ful mi je že unih prvih 15 minut, ko sem res bil pameten. Ja, fuck, ja, točno, un je bilo najboljši. Un je res bilo dobro. Ampak... Ampak moraš imeti vsega v lajfu. Ne moraš, ne? Bova naredila čez pol leta še enkrat unih 15 minut, ki bova pozabila, ko sva govorila. Tako da, ful hvala, in, da si... Ali imaš več tega vprašanja po slovenjenju izrazov? Lahko, da, imaš kaj? Ne, zato kaj itak ti je Perico vse povedal. Ne, mi nič nik, njega niti nisem vprašal. Nisem vprašal, veš kaj, prej sem bil Perico, nisem do konca pršel. Perica je prav naredil enkrat slovarček. Se zabavaš? Ne, ti ga bom poslal. Dej. Ne bi ga zdaj na pamet, čeprav se mi zdi, da ga vem, ampak bom poslal, zato se mi zdi tako... Kaj to sprašuješ, kaj neke ljudi, če je Perica že to ne? Ne, to je zelo pomembno pri mladih komikih, ker vidiš, kako se interpretirajo te termine, veš. Ja, ja. Fora tem, da eni sploh ne vejo, tako, kaj biti? Kaj je setup? Ja, to so oni, kakor imajo novodobni humor, ne? Čak, kjer je bil Ralf Imej, rekel to, ja. To so ti mladi komiki, ki imajo humor brez punchline. Ja, pokojni Ralf Imej. Dobro. Kaj lahko še kaj povem? Valdo, deva. Če imaš še kaj te zaprašati, kaj bod, stari, sman cajt. Okej, ne. Smisel se tep mdi. Ne, meni se sploh ne mudi, mislim, sem komik. Ja, pa greva naprej. SP. Ja, kaj, a imaš ti še kaj zaprašati? Ja, valjno imam, stari. Ja, dej pol pa sprašuj, ne. Ja, no en, stari, dej mi povej, kjer ti, omenil si copywriting, omenil si writing roome, ne? Ja. Kako zgleda ta dinamika v writing rooma? V writing rooma? V resnici v nobenem writing roomu nisem sodeloval razen neki malga pržaru od Ladota, ampak še to sem bil najbolj obskurna pač ta pozicija, ker je ghostwriter, ne? Ja. Pomeni, da te skor ne podpiše, ker si napisal. Pač načeloma... Saj plače. Ja, na šalo. Tako da, mogoče sem za dve šali dubil 40 evrov. V glavnom, fora je, da ta nek head writer, ker je ponovat eden, ali pa so trije glavni, ali pa en glavni, pa so trije pol uni. In pa ima še te mlajše writerje, pač se da ven, ne vem, rabimo to in to, to mi spište na to in to temo, pa se pride, ok, dam ti podatke, nared nekaj ven, rata ven, ok, to bom zdaj jaz kot head writer popravil, če je v redu, pa bom zbrisal ali pa ti bom zavrnil. Pač na ta način. Lahko se dela to skupaj v eni pisarni, lahko se to dela prek Google Drive-a. Pač na, zdaj trenutno recimo delam v sklopu ta, kaj dogaja z Jonasom, in pač tukaj delamo tako, da napišeš, ti pove, kaj hoče, napišeš, poti sprejme idejo najprej, ne najprej poveš, kaj bi kao ti hotel in pa reče, to je cool, to ima potencial, to ne, pol spišeš in potem reče, ok, to je cool, to še malo razdeli, kle popravi uvod, kle tako zastoji in to bo to. In pol pošeš enkrat in pol ti še on popravi po svoje in pol je stvar načeloma narejena. Ampak, kdo od teh, kakor vidi tvoja idejo, sploh komik? Ja.
Ok, ker naše beležke so tako zelo čudne, veš. Ja, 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 ne, mislim, da je so itak še v writeri sta pol še teh svojih prispevkov, še Bergant pa Admir, glavni head writer je Igor Bračič od Ston in Sadež, ki je itak komik, lahko ne stand-up komik, ampak komik je, pač ima to žilco in... Tudi in... pol stvari ba je, da ste v Sloveniji že naredila, ja, brat, ja, mislim, brata, ja, kolega, ne, Ston ja, in Sadež. Ja, itak, itak, itak. Mislim, sta, ja. Igor sploh, Jure, no, Jure ja. Karas je sploh... vse projekte se mi zdi, kar jih Lado dela on zraven. Igor je pa tudi vedno vpetno po neki svoji branži. Tudi jim čist zaupam in mi je lepo sodelovati z njimi. Ampak na ta način, kar sem povedal, tako deluje te writing roomi, no, če so. Hudo, ne, ker nisem se predstavljal, veš, da enem sam predstavljš idejo in ti reče, ja, da je malo razvito. Ja, itak, veš, kaj je fora, da ponovadi writing roomi se delajo za stvari, kjer rabeš full materiala, se prav na dnevni bazi, recimo ne, kot Radio 1, ki mora producirati Audiča vsak dan. Valjda to ne more delati sam, mora imeti pisce. In pri teh zadevah, sploh pri recimo en Radio 1, zdaj pustimo en late night show, ki je enkrat na teden, ja. Tam že mora biti malo kakovosti, ampak pri teh dnevnih bazah to sploh ni važen, kaj dostavaš. Sam dostav, star. Ti kot... Karkol. Ker kot writer sam dostavlji. On že imel malo popravil, malo poprisil, pa ti bomo zavrnil, ampak sam dostavlji. Ker rajš imaš enega v tej hitri produkciji, rajš imaš enega, ki je slabši, pa ti dostavlja, ki je enkrat ti komplicira, pa ga ni, pa pol enkrat pože, pa ne, pa je ful dober v bistvu, ampak lej, tle rabimo, ti sam dej, stari, nekaj mu nadili, no. Tako da v tej hitri produkciji, ki je danes, sploh za radije, pa za te neke daily šove, recimo po mojem pregodlerju imajo še več dela, ki je to v bistvu na pol daily, no, ki je to, ja, ki je ja. Tork sveja četrli, če se ne motim. Pa v Sloveniji smo nekaj ful novic. Ja, sej, sej, tako da rabiš imeti tri folka, ki ti prvo prebirate novice, tudi ne, če jih pa sarkazem jih je bil, ne. Ja, se vem, si jih mora zmišljevati, veš, in ti rabiš te piste, nujno. Mislim, to so pogruntali recimo, da v zadnjih 4-5 letih mogoče. Prvič mislim, da je bilo za Vid Impero show, no, da so imeli aha. Prvič, da so aktivirali komike, tudi improligaše. In od takrat vse več, ide, vse več televizijno oddaj. Ne. Zdaj mislim, da prav Pop TV dela in writing room, kjer bo za vse oddaje imel pisce za karkol. To je bilo na nekem skrivnem kanalu objavljeno ja. Pred mnogimi meseci. Ja. A sodeluješ kaj? Ja. Sem bil ta človek, ki ni dostavil. Je valjda, če si bil v Avstraliji stavil. Ja, ja. Ne, ne, se to je bilo zdaj. Ne. Ja. Ampak ja. Piroman, ne, sem hotel biti zraven, sem enostavno imam preveč svojih projektov, za katere mi je bolj mar, kot da sem nek ghost writer. Na eni televiziji, ki se mi zdi, da se splača biti tam sam, če si zares obraz te televizije. Prek si omenil Slon Sadež ekipa, mm-hmm. pa vse ostale, kakor so nekateri celo na odrih, če ne? Ja. A obstaja kakaj profesionalni writeri v Sloveniji, ne copywriteri, ja. to poznam, en ja. Friend to delo malo v Meskvi, je pač ja. Bi bilo bad. Ampak prav komički, da so in ne nastopajo. Ja, ja. Obstaja to? Mislim, da Radio 1 ima enega ali dva taka, ki jih poznam sam po imenu, pa zdaj ti sploh ne bi znam povedati. Vse da rabiš. Pa na Popu so tudi ljudje, ki producirajo komične sebine za voditelje, ki ne, ki je to njihov edini job. Ne, da ne, sam pišejo. Ampak da niso stand-up komiki, niso, da nikoli niso odr pa to in dač. Niso na odru, so sam writeri. Ja. Svašta. Ja, imaš, imaš. Mislim, v Ameriki itak? Ne, v Ameriki itak, ja. V Sloveniji imaš, ja. Ne, ampak v Ameriki tako, da se nekateri so probali stand-up, pa tam imaš ta cel med faksi že imajo ful teh pedagogi, ja, ja, ne, ja. Što igra, isto kot Britanci. Sem tam je tako vse razvito, tega ni slišal, ali ja, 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 valjda je. Ja, prije, ker je ful glasen. Spet je Martin Krpan in... Prejšnji posnetek mislim, da je bil ob treh, ne? Ja. In prej mislim, da je kamera, ali zvok cvrt, ne? Zdaj pa dve za žir. Bom dal tako fade out sliko, valjda bo temno, veš? Ja, že veš, kaj želiš reč. Dobro, jaz sem spil tudi drugo pivo, zdaj ti še benga nis. No, zato ga imajo ljudje radi, ker sni farizle, druga ne. Te tradicije v Sloveniji ni, ne, teh frajterjev. Mislim, kako sploh veš, ko je smešen, če nisi bil kol na odri, pa sprobo pre folki, a veš? Okay, ja, sej si bral celo otroštvo slovenske novice. Ja, ne, pač to imaš ali pa nimaš, se mi zdi, čeprav postaja ful knjig, ki si jih lahko prebereš, pa ta folk itak bere te knjige. Ponavadi so to neki knjižni moli, veš, ko so ful prebirali. Recimo tudi Igor, on je ful prebiral, ko je bil mulc. On pač vidiš mu že pri uporabi jezika pa skilu, da ima to razvito. Te, ki so ful bral, ko mulci, se mi zdi, da ima itak lepe besede že, pa hkrati znajo zelo iščistiti svoje
znajo povedati. Tudi, če imajo manj feelinga za humor, znajo to zelo lepo umestiti. Folk pač prebira, mislim, obstajajo formule, kako delati komedijo. Jaz sicer delam po feelingu, ampak obstajajo formule. Recimo, Žerjal se mi zdi tak racionalist, ki je tak računalničar, da on pršal te svoje komedije izključno s pametjo. Čeprav nima več tega. No. Včasih še imamo na rule of three, pa vse te fore se šel zdaj. Ne, govorim v smislu, da on to zelo racionalno prime, veš. Da on to tako pove, pak to tako deluje zdaj. No. Ni da je ono, veš. Ne vem, recimo, pri njemu ni nobene šale, recimo, da na papirju ne bi bila že šala, kakor imam jaz, kakor neki pa, folk, ali pa ne veš, zakaj je smešno, pa je. Zdaj sem tako premenil, veš. Ja, mislim, pač obstajajo komiki, ki so bolj po feelingu, obstajajo komiki, ki so bolj racionalno, no, in pač te pisci so ponovadi taki, da so strukturirani zelo, no. A si ti prebral kako knjigo o humorju oziroma o stand-upu? Ja, več njih sem izdil v angleščini na Kindlu, valjda tudi te biografije od Karlina, pa to itak, ampak sem, ja, tudi te neke zadeve, pa uno sem bral neki od tega, Stuart Lee? Ne, ta najbolj znan žitno psihijater, psiholog. Freud? Freud, ja. On je tudi pisal humorju, a veš. Ja, ampak oni so imeli tako, ko je odzadi, ne? Oh, hvala. Ja, ampak tudi o strukturi šale in zakaj nekaj deluje tem noter. Ampak načeloma... Sorry, ko sem te tikval. Ne, pozabil sem neki star... Ne, to boli me kurac. Odkler sem bil v Belgiji, mi bližina ni več tuja. Pa ne, to si zdaj narobe razumeti. Ne, pozabil sem že, kjer je bil stari, en tako ful velik komik, glih zanj sem ga gledal en teden nazaj, rekel stari, surprise je ključen za humor. Ja. Po stotih letih, jaz sem to prevel, ampak po stotih tip je tako 40 let na scen varianta. Zdaj še le vem, da je to. Ja. Tako, a veš, ono... Ne, imaš to comedy bible ali tako, tam isto pač je. Imaš te knjige, nekaj sem prebiral, sam pol, a veš, kako to viš, lej. Sam deli, ker ti bo to dalo ful več, ker vse knjige. Zdaj, ker, veš, ker če ti reče, da ogen peče, zdaj, ker ima 100 stopin, pa to koža ne bo prenesla, da strp sam roko pahni v ogen. Ta izkušnja bo ful več vredna. Ali pa vrelo vodo, ja. Ali rdi v ogna. Tako da, mislim, da je komedija najbolj ključna to, da jo delaš, da ustrajaš in tudi, da je slabo, se ne ustaviš. Ker bo enkrat minil, bo enkrat bo boljš. Ok, zdaj vam pa... Vprašte Žerjala. Zdaj vam še eno vprašanje za tebe. En izraz se reče lean into the... pač tale... bomb. Ok. A veš, ko si za nič, ne? Ja. Ne ono, da probaš ven spraskati z nekimi unim pocen šalami, ki veš, da dela, ampak uno, gremo pa zdaj za res bombat. Ja. Gremo, na polno, stari. To se mi zdi kar dober odnos. A si kdaj delal to? Ja. In? Ne bombo, to je tako vsak, ampak. Pač je tako, fuck it, that's me, in pač očitno bom umrl. Mislim, se mi zdi fajn, da ostaneš v sebi, valjda je nujno, da skušaš biti boljša verzija sebe in da se skušaš izboljšati, ampak ne na račun tega, da sebe spreminjaš v bitu, ampak da mogoče različne načine uporabljaš, ampak da je ta core, da je še zmeri, da si ti. Ja. To je ful pomembno in če pač folk... Le, včasih sem ful mislil, da veš, Slovenija je tako mehen trg, da se jaz moram prilagajati trgu. Zdaj, si kaj je rekel, le, jaz nekaj delam in pol čakam, da se folk nabere okrog mene. Pač, jaz bom kle, delal bom tako, če sem ti všeč, da boš štabil, da kažeš, boš šel naprej, nekaj bom zgradil neko svojo bazo fanov. Ne. Jaz rekel, piro, mi v Sloveniji tega ne moramo delati. Loh, stari, še zmer loha, veš. Tako da, tudi v Sloveniji se mi zdi, da je dovolj ljudi, da lahko ostaneš zvez sebi in počakaš, da se folk nabere. Hkrati, da ustraješ toliko časa, tudi za stojn, pa deš nekaj drugega, da se toliko izboljšaš, da ratiš dovolj smešen in da pol pač si to ti in pol ne bo več gremo nič vrce in bombat na polno, ampak zdaj je to sem jaz in vi ste dojeli, da sem jaz dober, zato ste dojeli, ker sem jaz ratil toliko dober, da sem to misel toliko dober povedal, da sem zdaj še zmer jaz ampak smešen. Se pravi ta zvestoba samem sebi? Nujno. To je to? Nujno, ker pol se zgubiš in pol moraš kam iti. Ampak se najdeš. Dobar tek, ja. A mi daš sam fire ta cajt. Hvala. Veš to, aborigini imajo ta walkaround, se to kdaj študiral? Ne, kaj je to? Walkaround je, da pač greš za sebe, ne? V naravo. Ja. In se ne vrneš, dokler se ne najdeš.
To sem enkrat naredil, ja. Ja, glih kar šel v Avstralijo, jaz mislim, da baš to tle kako fora, ne? Ne, ne, ne. Ne, a ja, uno, hujesto je cizofreno, dobro, to je tisto drugo. Ti si ful načitan, zakaj ti nisi bolj smešan kot... Stari, zato sem na začetki, pa tudi tako bolj by the way, da se viš. Kako časa delaš? Od februarja. A res? Ja, letos, ja. In še kar ustrajaš. Ah, the best, the best. Ja, super, sej, jaz sem ti povedal, si sam ustrajil. Ja, ja, sej enkrat bo, ne? Enkrat bo. Enkrat bo. Kako si star? Stari, ful. Kaj da umem? Ček, da se... 34. Res? Jo. Kdo bi si mislil, tukaj stari ljudje, da se ljudje tega, ne? In še zmer se tako išeš. Ne, stari, pred sajta imam v življenju, da delam ful druge stvari in v življenju imam sajta. Če boš ustrajil, ti garantiram, da do 40 ga boš ful dobro. Tako da še 6 let ri po tem mulju in pa boš ful dobro stane. In pa bom prišel in bom kupil karto za one man show Mateja Pušnika. Ma, ti je ono v škupu, ne? Ne, se vem, na listo me bodo niti. Dej, imaš kakšno vprašanje? Lahko tudi zaključiva, če... Mislim, meni je tako načeloma, mi ni panike govoriti, a so dost predelila. Lahko bi še kaj povedala, lahko pa tudi ne, no. Dej, sam še to povem. Kolikrat ne govoriš v primorskem naglasu? Veš, kaj je problem? Da jaz sem že toliko časa v Ljubljani, jaz sem od 14. leta v Ljubljani, se pravi, to je 13 let. Skor isto dobo sem klekal, ker sem bil na Primorskem, pa plus tega, da je moj foter Ljubljančan Šiške, ne, da mi nekako naravno po Ljubljansko, zato ko model lahko govori kao neko krašovščino te stari, ampak je kliče kdo z Ljubljane ti zašalta v trenutku. In kle tudi pač sem prevzel že to neko primorsko ljubljanščino. Na odru. Na odru sem se pa pol, na začetku sem govoril po kraško, ko sem pač tako znal, pol sem se trudil biti zborno slovenščino, ker sem mislil, da tako moram. Potem sem bil gotovo, da je v bistvu ta naglas lahko moje orožje in prednost. In sem pol začel zranlež pretiravati še bolj pokraško. Včasih manj, včasih bolj, ne grem zdaj prav uno obskurno kraševščino. Ampak ja, govorim večinoma pokraško v svojem stand-upu. Sploh, če je tematika vsebine kraška, je prav, da govorim po kraško. Če pa zdaj nekaj govorim filozofskega, ki itak nima veze, kako to povem, lahko povem tudi bolj slovensko. Ampak mislim, da je Bergant prv, ki je to ful izkoristil, ta svoj naglas. Ne? Recimo, Kacelc bi lahko s to prekmurščino, ampak je že toliko drugače, da ni mogel. Veš, kaj mislim? Bergant je pa to, to je bilo njegovo orožje. Model bi lahko na začetku brov pizda navodila od Delinca, bo se folk smejo. Ja. Ampak je še zmer dober, da ne bodo mislil, da sem rekel, da je dober zvolj zaradi naglasa. Ampak ja, Slovenci oziroma publika stand-uperska je to si želi in je to prepoznala kot plus in se mi zdi fajn, da če si različen oziroma če ti tak si, bodi še bolj to. Odlično. Kar smo itak že povedali. Ampak ne bo to zadnji na svet za danes. Žan, hvala ti, super je bilo. Hvala, Matej, ti kar ustrajaj. The best.